Ja dinozaver, ja dinozaver je to. Ja dinozaver je to. Čovjek nije izice. Didaktična, otroška, interaktivna in intermedijska predstava je minuli konec tedna navdušila učence prvega in drugega razreda osnovne šole Staneta Žagarja. Predstava Red in Green je namreč zasnovana tako, da v njej lahko sodeluje prav vsak. Pri otrocih pa spodbudi kreativnost in željo po učenju tako števil kot tujega jezika. To se spomnil Kajetan, moj sin, pri svojih 3 letih in je neka žena takoj videla, da je to ne priložnost za predstave, ampak tako, da je to nekaj posebnega. On je sicer rekel, da gre to za kocko white pa kocko yellow, ampak bi jaz kot, pač kot animator vem, da se ne bi videla na ekranu in tako naprej. Sem takoj pol videl, aha, animacija pa tako nekaj posebenega. Pa smo dali red pa green, bomo pa seveda še dodali kocko blue in je tak lep komplet RGB. In se s tem vse skupaj pa tem povezuje. Red in Green sta zabavni, nagajivi, kocki, željni odkrivanja novih stvari. Tako kot otroci, ne glede na to, koliko so stari. Doma sem si izmislil v 3 letih. In kako ti je zdaj všeč ta celotna zgodba, kako rad nastopaš z njo? Kul. Zelo dobro. Otroci, ki so si predstavo o nagajivih in smešnih kockah ogledali minulo soboto, so bili složni, da je predstava zabavna, smešna, hkrati pa ponuja veliko različnih znanj in veščin. Ful mi je bila všeč, ker je bila ful dobra pa ful smešna. Kaj ti je bilo najbolj všeč pri tej zgodbici o 2 kockah? Ker sta kocke kar na čudežno not metala. Kaj si se pa pri zgodbici učila? Moš instrumenti. Štet v angličko, pa tudi pesem, če sem se naučila. Kaj ti je bilo pa pri zgodbici najbolj všeč? Tem, ko je bila glasbena šola. Da lahko kocke tudi igrajo na inštrumente. Katera glasbila ste spoznali v zgodbici? Klavir, trobenta. Zgodba o rdeči in zeleni kocki je zasnovana tako, da se otroci učijo, ne vedoč, da pri tem urijo svoje možgančke. Ob zabavni vsebini namreč pozabijo, da se učijo šteti po angliško in da spoznavajo glasbene inštrumente. Cilj predstave je, da se otroci zabavajo, da spoznajo, da je tudi lahko interaktivno predstava zanimiva, se pravi risanka in kocke, da je lahko tudi ne medvedek, pa zajček, pa tako naprej, da se kocki lahko živita. Hkrati pa se naučita pojma števila, kaj je pri otrocih pač treba razviti. In to je pri kockah super, idealno. Bi si še kdaj ogledala to zgodbico o 2 kockah? Ja.